peta sezona je že. Začeli smo s sedmimi vrhovi, hitro teče čas, ko pogledaš znane obraze. Najprej so bili v jutarnjih urah ponovno na prvem vrhu v letošnji sezoni, ko praznujemo peto obletnico, ambasadori. To je vsi tisti, ki so z nami že od prvih vrhov, prihajajo najprej, potem pa seveda še ostali planinci. Zvesti so ti člani, privrženci, ki v vsakem primeru, grejo v naravo, pridejo gor, se z nami zabavajo, se igrajo, se veselijo, zaplešajo. To je fenomenalno. Čas pa leti. 5 let. Takole. Skrivnostni recept, ki ni več skrivnostni, je to, da se imajo dobro, da naredijo nekaj zase in seveda, da gre vse skupaj za dober namen. Sprav, 3 stvari so pokrite in to je to. Če v tem vremenu niste bili z nami, ste krivi vi. Torej, pridite k nam. Pridete in se zabavite z nami. Slabega vremena niso lahko samo slabe obleke in slabo razpoloženje, tukaj ga ni, tako da v vsakem vremenu z nami